Pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. Konec preteklega tedna je tudi na Ptuju potekala prireditev posvečena vstopu Slovenije v Evropsko unijo. Po tradiciji so prireditev izvedli otroci vrtca Ptuj, osnovnošolci ptujskih in okoliških šol ter srednješolci. V organizaciji Ptujskega turističnega društva in mestne občine Ptuj s podporo drugih zavodov in podjetij že leta na Ptuju nastaja edinstven program, ko obeležujemo vstop Slovenije v Evropsko unijo. V letošnjem projektu Spoznavajmo države Evropske unije so učenci in dijaki širšega območja spoznavali članice Evropske unije na najrazličnejše načine. Letošnja tema, ki so jo predstavili šolarji, je bila naravni viri, držav in ekologija. Za koordinacijo med šolami je poskrbela Tatjana Vavpotič-Zemlič, medtem ko je osnovno organizacijo prevzelo Ptujsko turistično društvo. Okrogla obletnica tako 20 let vstopa Slovenije v EU in pa to, kar mi na Ptuju pripravljamo. Tudi to je 20 let. 20 krat v Evroparku dvig zastave. Moramo praznovati, kar Slovenija se je pred 20 leti nazaj vključila v ta kulturni prostor, kjer smo vedno bili. Leto se mi zdi, da so se še osnovne šole in srednje šole še posebej potrudile na tej stojnici. Ja, res, zelo na obhodu posameznih stojnic ugotavljam to ravno, pa tako prijetno, veselo vzdušje, tako da mladi naredijo to veselo, predvsem pa znajo najti tiste značilnosti držav, kar je pa čar te prireditve, da spoznavamo značilnosti evropskih držav. Prireditev se je zaključila v tako imenovanem Ptujskem Evroparku, kjer so zastave ptujskih podjetij za nekaj časa zamenjale zastave držav članice Evropske unije. Skupaj so evropsko zastavo dvignili predsednik turističnega društva Peter Pribožič, županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek ter evroposlanec Milan Zver. Od petka do nedelje bo Ptuj v znamenju 35. festivala dobrote slovenskih kmetij. Podrobnejši spored tridnevnega dogajanja so v ponedeljek predstavili na novinarski konferenci. V poročni dvorani mestne hiše na Ptuju so pripravili novinarsko konferenco pred 35. festivalom dobrote slovenskih kmetij, ki se bo odvijal od 17. do 19. maja na Ptuju. Direktor Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj Andrej Rebernišek je na novinarski konferenci izpostavil velik pomen tridnevnega festivalskega dogajanja na Ptuju za strokovno javnost in obiskovalce. Za njih leto že 35-ič pripravljajo ta tradicionalni dogodek. Moram reči, da v vseh te 35 leti, kaj dejansko smo kot Kmetijsko zavod organizirali ta dogodek, smo prepoznali, da tukaj se sreča celotno slovensko podeželje, celotna slovenska kulinarika in ko se človek sprehodi po vseh teh tako razstavnih prostorov, kot tudi okrog ponudnikov spozna, kako bogato slovensko podeželje in mogoče to še premalo zavedamo, kaj imamo in še zlasti letos, ker bomo odprli vrata oziroma na razstavne razstavišče bodo vsi izdelki, ki bodo ocenjeni, ne? To je vsaki 5 let smo zdaj ponovno se dogovorili, tako da letos še posebej vabljeni, ker dejansko bote lahko si videli tako od prekrasnih krusnih žitnih izdelkov, mesnih izdelkov, mlečnih izdelkov, vložnin, raznih želiš zadnje leta, seveda tudi odlični vin in vsega, tako da dejansko 35. festival ponuja bistveno več, kot mogoče smo v zadnjih 2-3 letih ponujali, ker se zavedamo, da jubileje treba posebej obeležiti in smo se organizatorji maksimalno potrudili. Celoten program prinaša številne dogodke in je konceptualno zasnovan na dva osnovna dela. Želimo na festivalu seveda izpostaviti tiste nagrajene, to je ocenjevanje razstava. Na drugi strani pa potrošniku, ki pride ali pa obiskovalec, da začuti to, kar je na razstavi. Ta koncept spodaj je pa ponudba na stojnicah, ko kmetije svoje izdelke dejansko ponudijo za okušanje in tudi nakup. Glavni del festivala bo usmerjen na veliko razstavo, na kateri boste lahko videli večino nagrajenih izdelkov. Vsakih 5 let želimo dati na pogled vso vmes pa te tematske. Zdaj dve leti smo imeli bolj tematsko, zdaj pa cela razstava. To je, da vidimo to celotno pestrost, predvsem pa to ponudbo slovenskega podeželja.
Mogoče bomo v prihodnje tudi kakšne nove izdelke dodajali skupine in pa tiste promovirali, letos pa nekako celoto in pa poudarek je pomurski regiji in pa nekako celostna podoba je tudi letos kruh, ta osnovna dobrina, ki je bila vedno na mizi, pa naj bo to slovensko. Slavnostna otvoritev 35. festivala Dobrote slovenskih kmetij bo ta petek ob 12. uri na dvorišču minoritskega samostana na Ptuju. V njem pa si boste lahko razstavo nagrajenih izdelkov ogledali od petka do nedelje med 9. in 18. uro. Ponedeljkova novinarska konferenca v mestni hiši je bila razdeljena na dva dela. V prvem delu so predstavili 35. festival Dobrote slovenskih kmetij, v drugem delu pa festival Salon Sauvignon. V mestni hiši na Ptuju je direktor festivala Slavko Dobnik na novinarski konferenci predstavil Salon Sauvignon. 10. jubilejni festival prinaša bogat program in vrhunski masterclass, v katerem bodo sodelovali strokovnjaki iz treh držav. Slovenijo bo zastopal Robert Gorjak, Hrvaško Saša Špiranec, to je Roberta Gorjaka poznamo, ne, kot enega vrhunskega strokovnjaka. Saša Špiranec je direktor Vinarta, verjetno najpomembnejšega festivala vinskega iz Zagreba. Reinhard Muster pa je nosilec iz Avstrije, to pa je en veliko vrhunski vinar, pridelovalec Sauvignona, ki je letos recimo na svetovnem ocenjevanju Sauvignona dobil šampiona, najboljši Sauvignon na svetu. Ne? In se zdaj že drugo, tretje, četrto leto odeležuje festivala tudi Salon Sauvignon. Obiskovalci bodo pokušali vrhunske sauvignone. Okoli 60 vinarjev, nekaj še mogoče skoči na ta vlak v tem tednu. Etiket bo preko 100, krepko čez 100. Tako da iz ocenjevanja sodeč lahko rečem, da bomo imeli res vrhunsko biro Sauvignono in Cabernet Sauvignono, tako da spet smo zelo zadovoljni z vinarje, ne, ki večinoma prihajajo sicer iz Štajerske, sicer iz celotne Slovenije, pa tudi seveda iz Hrvaške in Avstrije. Celoten dogodek je dopolnjen z zanimivim spremljevalnim programom. Ono bo glasba, ptujske pevke čudovite bo izapele, ne. Potem razstava, kulinarika, grabar in spargos, dve restauracije vrhunski. To, kar je mogoče še zapovdarje, začeli smo z vinsko karto z festivala Salon Sauvignon, dve vrhunske restauracije, Zlata ladica in GB restauracija, bili kuhali na temo Sauvignonu nagrajenih. In to je v glavnem vse. Festival Salon Sauvignon bo v Dominikanskem samostanu na Ptuju to soboto 18. maja in bo potekal med 13. in 19. uro. Z dnevom odprtih vrat pride v mesto je pretekli vikend javni zavod Ptuj napovedal pestro dogajanje v starem mestnem jedru vse do jeseni. S konceptnimi dogodki javni zavod tudi že nekaj sezon vabi k preživljanju časa in trajnostnim nakupom v starem mestnem jedru Ptuja. Preteklo soboto so svoje vrata odprli številni ponudniki v starem mestnem jedru, trge in ulice pa je napolnilo razgibano dogajanje za vse generacije. Ja, tako je, zelo nas veseli, da nas je tokrat nasmejalo sonce in da pričaramo ljudem lahko to, kar smo si v resnici želeli. Kot vidimo, je zelo toplo in prijetno tukaj zunaj. Naši partnerji so prišli na dogodek, prav tako pa obiskovalci, kar pomeni, da seveda, če ljudi navdušiš, še vedno pridejo v mesto. Mi bi jim to zdaj želeli nekako nazaj privzgojiti pod narekovaji in zgleda, da smo na pravi poti in to nas zelo veseli, ko vidimo naš Ptuj, kako diha z ljudmi. Kaj vse se recimo danes dogaja v mestu? Ja, danes se nam predstavljajo starodobniki, potem smo poskrbeli za otroške animacije, tudi Božo Ljubec na saksofonu igra lepe melodije. Pridružila se nam je letos tudi srednja šola za ekonomijo, turizem in kmetijstvo, ki brezplačno deli sadike. Pečemo mini palačinke, svetličarna Roža in Šopek so darovali rožice in tako tudi razveseljujemo mimoidoče. Seveda pa smo še dogajanje razširili na staro steklarsko, kjer je izmenjevalnica oblačil, tako da smo zaobjeli tale celotni krog tukaj, ko polnimo lepo mesto. Pretekla sobota je bila zgolj napoved pestrega dogajanja vse do jesenskih mesecev. Dogodki te sobota je pridi v mesto, se začnejo izvajati 8. junija in vsako soboto od 10. do 12. bomo imeli živo dogajanje v mestu in seveda verjamemo, da vse do polovice septembra bomo ljudi prepričali, da pridejo. Je pa leto še ena novost in sicer smo se odločili, da še zapolnimo srede.
srede pa v bistvu polnimo z sloganom Aktivno mesto, pridi v mesto in bomo od 6:30 do 7:00 zvečer pripravljali in predstavljali različna športna društva, imeli plesne delavnice in tako bomo tudi dodali zdaj v ta naš mozaik in projekt še en dan v tednu, ko verjamemo, da bomo prepričali ljudi, da se nam pridružijo v mesto. Tretjič je ekipa iz osnovne šole Breg zastopala Slovenijo na svetovnem prvenstvu v robotiki. Tokrat je v Dallasu tekmovala ekipa Wall-E. Od zadaj naprej bomo pričeli ta prispevek, saj se bomo najprej ustavili pri zaključnem dogodku na sprejemu ekipe Wall-E v telovadnici osnovne šole Breg. Tega so izvedli za člane ekipe, ki so tekmovali na svetovnem prvenstvu v robotiki Wax Worlds. Pod vodstvom mentorja Oliverja Bučka so tekmovali Simon Ščovničar, Erin Cafuta in Vita Stanovnik. Za nadarjene mlade tekmovalce v robotiki so učenci šole pripravili špalir, glasbeno-plesni program, nagovor ravnateljice šole Jasne Brec in pogovor z udeleženci, ki so bili nad sprejemom presenečeni in navdušeni. Odlično. Nisem pričakovala, res ne. Rekli so nam, da imamo neko predavanje o varnosti na spletu. Pa to. Mi smo mislili, da imamo spletno predavanje varnost na spletu v telovadnici. Ja, vsaj tak je učiteljica rekla. Tada so nas dejansko pretentali za tem, da smo prišli sem v telovadnico. Nismo vedeli, kaj nas bo, kam naj pričakujemo, da bo sploh to prišlo tak, da so se vsi zbrali v dvorani. Rekli so nam samo, da imamo predavanje. V konkurenci več kot 420 ekip iz celega sveta so se naši trije tekmovalci dobro odrezali in so v Združenih državah Amerike pridobili nova znanja, izkušnje in predvsem prijatelje. Ekipa, ki je tekmovala v Dallasu, je dala maksimum od sebe, ne? Res so izjemno tekmovali, plus da so doživeli, spoznali ogromno drugih timov, otrok, se učili od njih, pridobivali izkušnje, kaj jim bo zagotovo pomagalo zdaj pri naslednjih tekmovanjih. Pred tekmovanjem v Dallasu so v procesi izgradnje robota, vaje in različna tekmovanja Simon, Erin in Vita vložili več kot 500 ur treninga. Vse to se jim je obrestovalo tudi na največjem robotskem tekmovanju na svetu. Najboljši so tam, konkurenca je izjemna. Odigrali so 7 tekem, se pravi, da ni prostora za napake. Ena, kot je Simon povedal, ena tekma lahko spremeni ogromno. Namreč v naši diviziji je bilo 82 ekip, 51 ekip je bilo nekje v razponu parih točk. Ne. To se pomeni, da če bi odigrali tisto tekmo s Kitajci, bi mogoče celo lahko bili v finalu, ne. Ampak žal na tekmovanjih. Zdaj smo bili nekje na sredini. Ne. Seveda, zvišali so tisti rezultat, ko so imeli v Sloveniji, pa na Finskem, pa na Češkem, se pravi, da so naredili napredek, ne? Ampak konkurenca je izjemna, tak da malo športne sreče tudi treba imeti na takih tekmovanjih. Otroci, mentor, predstavniki šole, starši, znanci in sponzori so vložili veliko truda in sredstev za nastop na svetovnem prvenstvu v robotiki. Mi niti nismo bili tak fejspridni, mi smo pa predvsem delali na robotu. Naši starši so naredili največji del, torej, da so stopili skupaj in zagnali ta proces, da so začeli zbirati denar, tako da hvala res. Ekipa Wall-E je uspešno zastopala osnovno šolo Breg, Ptuj in Slovenijo v Dallasu in za njihov nastop si vsi vpleteni zaslužijo iskrene čestitke, katerih so bili v največji meri deležni na sprejemu na Breški šoli. V MKC Stara Steklarska je javni zavod Ptuj, center interesne dejavnosti ob pomoči prostovoljcev, ponovno organiziral dogodek Jaz tebi, ti meni. Jaz tebi, ti meni, pomladna izmenjava oblačil in rastlin je že tradicionalni dogodek več kakor desetletje. Nastaja ob pomoči prostovoljcev. Mislim, da je prva začela Leonora, pa če smo prav računali 2009, jaz sem od takrat sodelovala kot prostovoljka že takrat, imam še ene stvari od prve izmenjave in od takrat vedno pač pomagam, ker je pač to za eno osebo pretežko narediti in mi je fajn in vedno rada imam second hand oblačila, rada sem pač zraven. Gre za to, da izmenjujemo rabljena oblačila, dodatke, butev, nakit, danes tudi rastline, da se pač
kako bi rekla, ohranja nekako naš planet, bi lahko rekla, no. Da toliko ne kupujemo novih stvari, ki so pač s kemikalijami obdelane. Jaz recimo za otroke dosti stvari second hand ali dobim ali izmenjujem, pa tudi sama raje nosim take stvari. Izmenjevalnica ima vseeno določena pravila, katerih upoštevanje je zaželeno. Ja, vedno rečemo, da naj prinesejo čista, ohranjena oblačila, taka, ki bi jih tudi sami recimo takoj oblekli, takoj odnesli, se pravi pač obutev tudi naj bo dokaj čista, naredimo selekcijo, drugače pa moramo tu pa tam tudi kaj zavrniti. Dogodek je 4-krat na leto ali pa, če dodamo še pustne kostume, torej vsaki letni čas, različno pa se odeležujejo, če je lepo vreme, mogoče malo manj, če prav danes se pa je pokazalo, da so mogoče že kar čakali, ker smo mogli prestaviti, zaradi dogodka pridi v mesto, smo danes naredili in je obisk odličen, pospravljale so se omare, ne, na tiste deževne dneve in to je bila priložnost, da se izmenja. Mislim, da je kar dobro obiskano in se kar dobro že prijelo. Dober obisk je dokaz, da se je tako imenovana izmenjevalnica oblačil in rastlin med tujčani dobro prijela. Naslednja izmenjevalnica pa bo potekala v poletnih mesecih. 9. maj je dan, ko vsako leto svoj rojstni dan obeleži vrtec Ptuj. Ob prazniku so minuli četrtek izvedli posebno glasbeno plesno prireditev. V športni dvorani osnovne šole Ljudski vrt so izvedli prireditev ob 79-letnici vrtca Ptuj in 40. rojstnem dnevu vrtca Ptuj. Čudovita prireditev je vsebovala nagovora ptujske županje Nuške Gajšek in ravnateljice vrtca Mateje Lobenvajn ter 14 točk otrok vrtca Ptuj. Zagotovo je ta praznik en lep dogodek, ko obeležujemo pretekle korake in to, kar smo v preteklosti počeli in krati snujemo nove načrte za prihodnost, isti trenutek pa pokažemo, kaj smo skozi leta oziroma skozi celo šolsko leto naučili otroke, kaj smo jim dali in je to ena super priložnost za to, da pokažemo, kako kakovostni program peljamo v vrtcu Ptuj. Za prireditev z naslovom Aladinova čudežna svetilka so se otroci z vzgojiteljicami pripravljali skozi celotno leto. Projekt S pravljico po svetu smo peljali skozi celotno šolsko leto. Področje jezika je bilo tisto temeljno področje, ki smo ga povezovali z ostalimi področji kurikuluma. Predvsem pa smo se želeli to področje povezati z področjem umetnosti. Zato smo skozi celo šolsko leto uprizorili 39 dramskih predstav za naše starše. Nastopali so otroci od 1. do 6. leta starosti. Snovali smo likovne izdelke in smo zelo ponosni na mednarodni likovni natečaj. Danes bomo pa še povezali področje plesa in glasbe in bomo potovali po svetu. Izredno pozitivno energijo je prinesla prireditev vrteških otrok, ki so uživali v svojih odlično izvedenih plesnih točkah. Ja, otroci so plesali, uživali ob glasbi, skušali prikazati utrip glasbe in plesa v daljnih deželah, ki jih nekako najlažje začutimo skozi glasbo in ples. Glasbeno-plesne točke so bile rdeča nit prireditve, na kateri so bili glede na izbran glasbeni stil ali ples otroci tudi primerno oblečeni. Zagotovo je obločilo tisti rekvizit, ki nas še bolj spomni na to, kaj predstavljamo, zato smo se zelo potrudili, da tudi preko oblačil pričaramo to pristnost tistih dežel in plesa v tistih deželah, kamor smo pač potovali. Ob rojstnem dnevu vrtca Ptuj dodajmo še to, da le tega trenutno v 9 enotah obiskuje 830 otrok, za katere se trudi skupno 156 zaposlenih. Slednji vsakodnevno skrbijo za otroke, ki so se tokrat predstavili na prireditvi Aladinova čudežna svetilka. Ta je navdušila zbrane gledalce, ki so dodobra napolnili športno dvorano osnovne šole Ljudski vrt. Tekaški klub Maraton je v odličnih vremenskih pogojih v nedeljo organiziral 21. ptujski triatlon. Delno je to kompleksno športno tekmovanje od blizu spremljala tudi naša televizijska ekipa.
V Termah Ptuj in v okolici se je odvil 21. ptujski triatlon, v izvedbo katerega je bilo vključenih okrog 50 ljudi. Ti so skrbeli za nemoten potek tekmovanja, na katerem je bil akvatlon, super sprint triatlon in sprint triatlon. Na startni listi se je od otrok do veteranov znašlo okrog 190 tekmovalcev. Smo zadovoljni, zdaj po koroni počasi spet to raste, lani je bilo okrog 170 ljudi, letos malo čez 190. In smo s tem obiskom glede na situacijo v primerjavi z ostalimi triatloni, ki se poslovili kar med bolj obiskanimi. Ptujski triatlon ima bogato zgodovino in je letos prišel do polnoletnosti, saj so že 21-tič izvedli ta tradicionalni športni dogodek. Pot je bila kar težka, ampak z skupnimi močmi smo vse zmogli. Če se zdaj spomnite nazaj, začeli smo tako, da je bil organizator klub ptujskih študentov, potem pa smo mi prevzeli to in moram reči, da z vsemi skupnimi močmi smo vsako leto to dobro speljali, tako tudi letos. In ravno sem se pogovarjal, ko hodim tako malo med ljudmi, so rekli, Ptujčani, vsaka vam čas, zelo imate lepo, zelo radi pridemo k vam. Plavanje, tek in kolesarjenje se stavljajo zelo zahtevno športno disciplino triatlon. Mislim, da je to zelo zanimiv šport, kaj ti v bistvu delaš tri športe v enem in je zelo, tudi miselno je zelo težek šport, ker moraš paziti, da vse narediš prav menjave in vse in je res. Je pa zelo zanimiv šport, jaz sem zaljubljen vanj. V sprint triatlonu sta zmagala in sta postala državna prvaka Sergej Fekonja in Tjaša Vrtačič. Super sprint triatlon, ki je zajemal 300 metrov plavanja, 5 km kolesarjenja in 1,5 km teka, sta dobila Enja Martinšek in Tine Jarc. Na plavanju mi je bilo zelo hiter, ampak se je dal držati tempo na kolesu. Je bilo pa meni najtežje v bistvu do vsega, ker smo več čas skakali na kolesu, napadali. In ko smo prišli v menjalni prostor, sem bil kar precej izmučen, ampak smo na teku začeli dosti počas in sem lahko proti koncu stopnjeval, tako da na koncu mi je uspelo, ampak je bila težka tekma. Ja. Tekaški klub Maraton se je izkazal z organizacijo kompleksnega športnega tekmovanja, na katerem je dobro nastopilo tudi nekaj ptujskih triatloncev. Zaključili smo tokratno kroniko. Do petka, nasvidenje.